Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo združili dve fantastični stvari. Mehke, puhaste, buhtle in kokos. Jaz vam tle že pečene in tako zelo dobro dišijo. Malce so taki lepljivi. Pogledajte ta kokos v spodi. Oh. Jaz vam garantiram, ko boste poskusili tele buhtle, ne boste več delali klasičnih. Ali pa mogoče vsakeč drugič. To tole je the best. Tako preprosti, pa tako okusni, pa ne se ustrašiti, spodi morajo biti takole malo sočni, zato ker so plavali v kokosovem mleku. Zdaj pa poskusimo tole. Kaj je dober? Zgodi je kokos, v spodi plava, tak te pliv kokos, v sredem pa puhaske oblak buhtel. Gremo jih speči. Oh, wow. Vzamemo moko in jo stresemo v posodo mešalnika. Dodamo še sladkor in suh kvas. Tole dobro premešamo. Jaz bom zdaj tole fino premešal, preden dodam nove sestavine notri. Vi se pa naročite na Lidlov YouTube kanal, tako da ne zamudite nobenega slastnega recepta in ostale cool vsebine so. Mleko sobne temperature vlijemo k moki. Dodamo še dve jajci, prav tako segreti na sobno temperaturo. In pa 8 gramov soli. Tole bomo zdaj počasi premešali, da se povežejo sestavine. Na to pa dodamo še med mešanjem maslo sobne temperature. Vse skupaj pričnemo gnesti z električnim mešalnikom, toliko, da se poveže. Na to pričnemo dodajati maslo, segreto na sobno temperaturo. Vse skupaj gnetemo pri malce višji hitrosti, približno 10 minut. Testo se je gnetlo približno 10 minut, oziroma toliko časa, da začne masa testa odstopati rahlo od sten mešalnika, posode mešalnika. Zdaj pa tole prestavimo v naoljeno skledo. Testo mora biti malce bolj takole vlažno in pokrijemo, pustimo vzhajati na sobni temperaturi približno 1 uro oziroma toliko časa, da se podvoji volumen. Evo, naše testo je fino vzhajalo, zdaj pa tole preprosto razdelimo na 12 približno enako težkih kroglic. 70 gramov nekje tehta vsaka, tako da kar začnimo. Najboljše je tehtati, ker bomo tako dobili najbolj enakomerne rezultate. Z malce naoljenimi rokami takole oblikujemo kroglice. Najprej testo sploščimo in ga zavijemo ter oblikujemo v kroglice. Pazimo, da nimamo nobenih šivov ob straneh testa. Kroglice postavljamo v pekač, ki je nameščen z maslom in jih damo kar eno ob drugo. Naredili jih bomo namreč 12. Takole, tile luštni buhtelčki so oblikovani, pokrijemo jih s folijo, zavijemo še eno krpo, da jim bo fajn toplo pri srcu in jih pustimo vzhajati 45 minut. Vmes pa dajmo pripraviti kokosovo kremo, omako, kokosovo omako. Pa je, da je kokosov preliv prav, tako da kokosov preliv. Kokosovo mleko zlijemo v lonec. Dodamo mu sladkor, nekaj malega soli, približno en ščep in premešamo.
ločeno v nekaj malega vode zmešamo koruzni škrob, tako da ne bo grudic, in nato ta škrob primešamo k kokosu. Vse skupaj mešamo in segrevamo, tako da se malce zgosti. Nato pa kokosovo omako postavimo na stran, da se rahlo ohladi. Takole, buhtli so zdaj že drugič vzhajale in poglejte, kako so lepi in puhasti. Sedaj jih bomo prelili s kokosovo omako, nato pa vse skupaj prestavili v pečico. Kokosova omaka bo poskrbela, da bodo buhtli bolj sočni, malce lepljivi in prijetnega okusa po kokosu. Je, koliko so lepi, pa še tale kokos, to bo ful dober. 175 stopin, spodaj zgoraj grelo in pa približno na sredino. Pekli bomo pa nekje 25 do 30 minut. Takole izgledajo, ko so pečeni. Jaz sem jih pekal 25 minut in kar poglejte, kako lepo so narasli. Zdaj pa počakamo malce, da se ohladijo, če seveda zmoremo, in jih kar napademo. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in seveda dober tek.